pozdravljena, kako kaj danes, slediš svojemu srcu, uživaš tem, da si to, kdo si. Danes je tvoj dan, da zares izraziš to čarobnost, ki jo imaš v sebi navzven. Tu si zato, da bi polno sijala, tu si zato, da bi polno cvetela. Kaj te najbolj poveže s svojim srcem? Danes se zares poveži, kaj ti tako vso to programiranje, manipuliranje, obračanje resnice in vse drugo prikrivanje ne more vplivati na te, kaj ti takoj boš vedela, opa, to pa ni moje, takoj boš vedela, to je moje, to pa ni moje, ali pa se občuti slabo, pa imaš neki tisti slabi pridih ali pa slabi občutek zraven, negativn, ko pa se počutiš dobro, ko pa si v sebi, ko pa si v svojem srcu, takoj vse teče in počutiš se fantastično. In ko si res povezana, je to tvoja moč. Ko si res povezana s svojim srcem, je to tvoja supermoč. Kaj ti potem je tvoja smer jasno določena. Hodiš po svoji srčni poti in ni nešteto smer ukazov, ki se nasprotujejo v smeri. En dan je tak, drugi dan je tak, potem se spet obrne. Ne. Tvoja pot je jasna, kaj ti poznaš to, kdo si in točno veš, kaj si želiš in se prepuščaš temu toku ljubezni od znotraj navzven, da te vodi. Prepuščaš duši, da vodi. Vem, da je včasih težko spustiti kontrolo. Tudi meni je zelo težko spustiti kontrolo. Ampak bolj, ko v bistvu se predajam in zaupam, da me vodi tok ljubezni, lažje je, bolj zabavno je. In tu smo zato, da bi uživali na poti, ne samo prišli na cilj. Kaj pa sploh je cilj? Ker ko pridemo do nekega cilja, se razširimo in si želimo druge stvari, torej sploh ni končnega cilja. Naš edini cilj je, moj edini cilj je, da sem srečna, da čutim zadovoljstvo, da delam, kar ljubim in da res čutim to notranjo veselje, da izražam pristnost svoje duše. To je moje poslanstvo in to je moja največja sreča in to je moja največja povezanost, da ustvarjam. Kaj pa je tvoja največja sreča? In ko se res slediš svojemu sijaju, kot bi rekel Joseph Campbell, takrat si najbolj polna, takrat si najbolj izpolnjena in takrat si tudi najbolj povezana. Takrat lahko to daješ, to čarobnost, ki jo imaš v sebi tudi naprej. In tu smo zato, da bi delili to čarobnost, ki imamo v sebi. Kaj te res navdihuje? Kaj ti daje tisto vznemirjenost, da res si to, kdo si, da uživaš tem to, kdo si, da se imaš rada? Danes izpolni svoje poslanstvo in si dovoli biti srečna. Odpri svoje srce sreči. Kaj ti to, kdo si, to je najbolj dragoceno, kar lahko ponudiš svetu in tako na najlažji način dviguješ vibracijo celotnega planeta, kaj ti naš planet te zdaj potrebuje. Mi te zdaj potrebujemo, takoj ko se nekdo dvigne na malo višjo vibracijo, omogoči vsem drugim lažji dostop. To je tako, kot da bi pogruntali ali pa ugotovili neko kodo, kako gre lažje. Zdaj je čas, da to uporabljamo in da si pomagamo skupaj, da se dvigujemo vsi skupaj na višjo vibracijo. Kaj ti tu smo zato, da bi bili zares srečni? In ko smo povezani s svojem srcu, vse teče in je vse bolj lahkotno. In je sreča lahko dostopna. In tudi ta notranja izpolnjenost. Kako se lahko bolj povežeš danes s svojim srcem? To je pomembno, to je zelo dragoceno. In danes si daj ta čas. Bodi v tišini, bodi s sabo. Vem, da ni enostavno. Vem, da je težko. Ampak ko si pa damo ta čas in se povežemo, nam nič ne more tega vzeti. Kaj ti potem res slutimo, da naša sreča je bližja, kot si mislimo. In potem tudi zares vemo, da ko smo v srcu, smo to, kdo smo in taki smo najlepši. Lep, čudovit, izjemen dan, sledi svojemu srcu, sledi svojemu sijaju, delaj še več tega, kaj te res veseli. Čudovita si, izjemna si, zdaj pa si ustvari čarobno življenje, kaj ti ga ustvarjaš.
In seveda, še bolj prisluhni svojemu srcu, uživaj ta čudovit dan. Adijo, čau.